Najprej so bili veliki SUV-ji, potem so prišli manjši, sedaj pa majhni. In kasneje pridejo še manjši. Pri Audiju je šla zgodba logično po številkah. Q7, Q5 in zdaj Q3. In kupci imajo najraje takšne majhne, ker velikih sploh ne potrebujejo. Največkrat so njihovi lastniki starejši pari, ki imajo malo več privarčevanega denarja, otroci pa so jim že zdavnaj pobegnili od hiše. Dejstvo pa je, da bi bili z njim zadovoljni vsi. Sam sem še vedno prepričan, da se vsaka po velikosti primerljiva limuzina pelje bolj varno in bolj udobno kot katerikoli SUV, ampak pri Audiju so odlično opravili svoje delo in Q3 daje čisto dober občutek med vožnjo. Skoraj bi lahko rekel dinamičen. Motorni menjalnik sta ravno pravšnja. 2-litrski TDI ima 130 kW, DSG pa 7 prestav, med katerimi se lahko sprehajate tudi sami. Navdušila vas bo hitrost prestavljanja. Porabi pa med 7 in 9 litrov, kar je nekje v mejah pričakovanja. Pri tem Audiju vse deluje praktično perfektno, že kar preveč, tako da mu zamerim le eno neumnost. Če želite, da avto sam stoji na mestu, morate pritisniti na tale gumb in lahko spustite zavoro, vendar se takrat ne izklopi motor, tako da start-stop deluje samo, če vi držite zavoro. Tole bodo gotovo popravili enkrat v prihodnosti. Sicer pa je prostora znotraj čisto dovolj, celo zadaj se da normalno sedeti, prtljažnik je pa pač majhen. Vseeno gre za enega najbolj uporabnih in popolnih avtomobilov v tem trenutku in če ne bi stal več kot 47.000 evrov, bi ga verjetno vozil marsikateri Slovenec. A ne, Anže? Verjetno res, Q3 je zelo dober avtomobil, je pa v primerjavi z Range Roverjem Evoque zanimiv približno toliko kot tale list papirja v primerjavi s sliko Mone Lise. Ne pretiravaj. Q3 je všeč ljudem, ki imajo bolj strog, zadržan okus, ta je pa pač za pozerje. Nimaš pojma. Tole morda ni najbolj tipičen predstavnik znamke, ker ni pravi kleni terenec, nima reduktorja in zapor diferencialov, ampak zato sploh ni nobene potrebe tega pozerja, tako ali tako nihče ne bo vozil na hud teren. Čeprav tam sploh ne bi bil slab. Ima 4 načine delovanja pogona, glede na podlago jih lahko spreminjamo od asfalta, snega, blata in peska. Ima pomočnika pri spuščanju poklancev navzdol in zmore celo bresti po pol metra globoki vodi. 5 kamer na vseh straneh vozila pa se mi zdi zelo premišljena poteza, kadar bi se vam kakšna prepreka izmuznila iz pogleda. Ampak to ni tisto, kar me najbolj prepriča. Trud za detajle je tisti, ki me prepriča, ker tako vem, da avtomobila niso sestavili, ko so imeli 5 minut odvečnega časa. Detajli, kot je silhueta avtomobila na tleh, ko po noči zasveti lučka na ogledalu, pa vsi ti vhodi za USB, za iPod in tako naprej. Potem ta vrhunska notranjost, kjer kak gumb včasih malce preveč zaškripa in tu je Audi boljši. Je pa tukaj polna aluminijastih detajlov in usnja, pa ogrevanje volana, možnost izbiranja barv ambientalne osvetlitve in še bi lahko našteval. Tukaj se človek res odlično počuti. Je pa Evoque majhen avtomobil, 4,35 metra dolg, približno toliko kot Ford Focus. Zato prostora seveda ni ogromno, ga pa tudi ni malo, ker je za celih 13 cm širši od Audija Q3, ima več prostora v prtljažniku in tudi na zadnji klopi. Za družinico bo v redu, samo preveč zahtevno ne sme biti. Da kaj moti, seveda me. Denimo to, da samodejni menjalnik nima funkcije auto hold, ki bi na semaforju samodejno ustavila avtomobil, moti me, da ni stropnih ročajev, še najbolj pa me motijo te nesmiselne nalepke na bokov. Ampak na srečo jih vaš avtomobil tako ali tako ne bo imel. Evoque stoji na platformi Freelanderja, a tega med samo vožnjo ne bi nikoli ugotovili. Podvozje je občutno bolj čvrsto, pravzaprav pohvalno kompaktno in tudi občutek na volanu je prijetno težak. Ker je krmilni mehanizem zelo neposreden, je Evoque tudi v zavojih lepo suveren, za rang vozila seveda. V tem se vrti najmočnejši motor v ponudbi, 2-litrski turbo benciner s 177 kW. Porabi okrog 12 litrov, kar je pričakovano, je pa avtomobilu povsem pisan na kožo. No, če ste nežni, gre poraba tudi pod 10 litrov. In sam bi gotovo izbral točno tega, čeprav je dizelska alternativa ekonomsko gledano bolj smiselna. Ta se vedno lepo zavrti in suvereno premakne Evoquea, kadar je to treba. Vse lepo in prav, a prej ali slej naletimo na ceno.
Evoque, tako kot Q3, ni poceni, pravzaprav je njegova cena kar pošteno zasoljena. Takšen stane dobrih 55.000 evrov, kar je veliko. Se pa s ceno strinjam pri obeh. Oba sta posebna in oba sta odlična, zato se mi zdi cena povsem upravičena. Hvala to zdaj.